Živel je kralj, ki je imel majhno kraljestvo in 5 sinov, hčere nobene. Premišljeval je, kam bi sinovi, da bi bili preskrbljeni, kakor se spodobi za kraljevske otroke. Najstarejši bo moj naslednik. Kralj bo, taka je navada. Drugi sin rad moli, naj bo za opata. Tretji, da se rad postavlja, naj bo vojvoda. Četrti, lepo piše in zvit je ko ovnov rog. Ta bo za kraljevskega pisarja. Peti, najmlajši, kaj bi z njim? Pripraven je za vsako reč, vse mu stoji k rokam. Pero in meč, citre in sekira, kladivo in kopača. Ne morem se odločiti. Naj bo, kar bo. Leta so tekla. Vsak sin se je poprijel tega, kar mu je bil oče kralj določil. Samo najmlajši, Peter mu je bilo ime, je bil na dvoru za vse in za nič. Nekega dne je stopil k očetu in materi. Vidim, da nimate kam z mano, zato pojdem po svetu. Dela je dovolj. Kjer je delo, tam je kruh. Na, Peter, dragocen prstan z žlahtnim kamnom. Imej ga za spomin na mater. Ne izgubi ga, da ne boš nikoli pozabil name, ki te imam najrajši. Hvala, mati. Sveto obljubim, da bom pazil nanj. Z Bogom. Z Bogom, Peter. Z Bogom, Peter. Peter je odšel iz kraljevega doma in prišel v veliko cesarstvo. Tako je poiskal delo in se zadal pri kovaču umazancu. Trdo je nabijal po naklu, da ga je bil mojster zelo vesel. Ta kovač je koval tudi cesarske konje. Preizkusil je Petra, kako se bo obnesel pri tem delu. Kovač je kar strmel. Peter je koval tako lične potkve, da so se ulegale kakor ulite na kopita konj. Nekega dne so prignali cesarski hlapci najlepšega konja v kovačnico. Mojster kovač, ta konj nosi samo cesarico. Podkuj ga s srebrnimi podkvicami in glej, da ga ne zakuješ. Glavo ti snamemo. Če bi ga zakoval, z Bogom moja glava. Peter, ali si ga upaš podkovati? Za srebrno kovanje si ti, mojster, ne jaz. Ja, če pa želiš, zakaj bi ga ne? Kako dobro mu gre izpod rok. Tako, tu so 4 srebrne potkve. Prav priličijo se na kopita caričinega konja. Tako si ga podkoval, kakor bi cesarico v židane šolčke. Za take potkve dobiš cesarsko darilo. Peter je varčeval in sklenil, da s prihranki odide in si poišče drugo službo. Ljudje so prignali vsak dan polno konj. Bližalo se je spomladansko oranje, treba je bilo novih potkov. Z Bogom, mojster, nič kaj ne zamerite. Jaz grem.
ob največjem delu me zapuščaš. Ne hodi. Primaknem ti pri plači in vsak dan boš jedel rake. Rake? Ja, prav. Pa bom ostal. Velja, do pomladi. Toda tvoji denarji so v moji skrinji. Če bi mi skrhal besedo in hotel iti, so denarji moji. Prav, mojster Kovač. Spet je zapelo Petrovo kladivo in pelo od zore do mraka. Vesel je čakal rakov. Prišel je prvi dan, rakov nikjer, samo fižol. Prišel je drugi dan, rakov še nič, spet fižol. Prišel je tretji dan, rakov od nikoder, a namesto fižola bob. Ja, kje so raki? Če še enkrat rečeš, da to niso raki, pojdi z Bogom. Tvoj denar je moj. Raki so, le silno majhni. Čakaj, stiskač, zagodil ti bom. Mojster, beživa! Na strehi stoji lev in čaka, kdaj naj jo požre. Avša sta, to ni lev, to je mačka. Še enkrat reci, da ni lev. Odidem še danes in cesarskim te zatožim. Že veš, zakaj? Resnično, res. Lev je, pravi lev. Dobro sem mu zabelil fižol, temu stiskaču. Peter je počakal pomladi, nato se je poslovil od Kovača in ga še enkrat podražil z levom na strehi. Hodil je po cesarstvu in naletel na tesarja Volbenka. Pozdravljen, mojster! Ali imate delo? Preveč. Ali bi sprejeli mene za pomoč? No ja, prav rad. Peter je tesal, da so i viri in trske letele na vse plati. Pa Volbenk je bil že tak. Če se je bilo treba lotiti grčastega hloda, ga je ukazal Petru. Če je bilo treba izdolbsti s puntako 4-voglato luknjo v stebr, jo je velel Petru. Če sta vzdigovala težke stožnike, je Peter moral prijeti pri debelejšem koncu. Mojster je med delom govoril in govoril, jezik mu je migal kakor osji ritka. Pri tesanju se je pa ubiral. Res, pravi počasne. Kmetje so se kar trgali za Petra. Kdor je prišel, da mu steše ali popravi to ali ono, je vsak pristavil: Volbenk, kar Petra mi pošli. Mojster tesar je godrnjal od blede nevoščljivosti. Sklenil je, da mora o priložnosti Petru kako nagosti. Ker je bila brv čez vaški potok preperela, naroči župan Volbenku, naj jo popravi. Takoj sta se je s Petrom lotila. Položila sta nove lege mostnice, postavila trdne držaje, lege pokrila z novimi plohi. Ko sta opravila delo, je prišel sam župan, potrdil delo in oba tesarja povabil v krčmo. Med pogovorom, bila je že tema, se je Volbenk ukradel iz krčme. Stopil je na brv, odmeril 5 korakov, pri 6. je dvignil z mostnic desko in jo podžagal. Nato se je vrnil v krčmo. Ni vedel, da ga je opazovala krčmarica. Pri dobrem vinu so se zasedeli, Volbenk vinu ni prizanašal. Pozno so začeli vstajati, da gredo. Prvi po brvi pojdem jaz. Podžagano desko preskočim. Za mano pride Peter, morda župan. Prvi po prvi pojdem jaz. No prav, pa pojdi. 1, 2, 3, 4,
Tole preskočim. Ała! Ała! Na pomoc! Ała! Na pomoc! Na pomoc! Luč! Luč! Hitro, hitro! Prinesite luč! Sem, sem! Peter je pokladal deske! Podžagal si jo pa ti, Grdun. Dobro sem te videla. Kdor drugim žaga, sam gaga. Lahko. Peter je hodil potrt in jezen. Da le morajo ljudje takšni biti, je premišljeval. Toda hitro si je izbil iz glave potrte in jezne misli. Veselo si je zažvižgal in potoval dalje. Prišel je do dolgega in širokega travnika. Na njem so se vadili cesarski vojščaki s sabljami, z meči in sulicami. Peter že davno ni imel meča v roki, zato mu šine v glavo, da bi se ponudil za vojščaka. Mahnil jo je kar k poveljniku, ki je sedel na konju, in se mu ponudil. Poveljnik si ugleda postavnega fanta, všeč mu je bil. Ko je poveljnik videl, kako mu šviga meč, kako se mu bliska sablja, je velel stotniku, naj Petru kar koj prišije 3 zvezde. Na cesarskem dvoru so tuji vitezi, ki vabijo na dvoboj. Vitez od lune, vitez od sonca in vitez od zvezd. Prva 2 je kateri že premagal, tudi viteza od zvezd nihče ne zmore. Cesar je zelo nejevoljen. Ukazal mi je, da izberem izmed vojščakov najboljšega, da nas potegne iz sramote. Ti ne? Ti tudi ne? Potrebujem večjega junaka. Ti, ali bi šel, da bi se pomeril z vitezom od zvezd? Zakaj ne? Nič se ga ne bojim. Vesel sem tvojega poguma. Stotnik, prinesi viteško obleko in orožje. Pripravljen sem. Tu imaš konja. Odjezdi na cesarsko dvorišče, kjer že čaka vitez od zvezd. Boj bo prišel gledat sam cesar s prelepo cesarično makalonco. Pomiril se bom, kakor se spodobi za viteze. Viteza sta treščila skupaj. Pobliskovo so jima šle sablje. Boj je bil trd in dolg. Gledalcem je zastajala sapa. Kar nenadno se vzpne Petrov konj, vitezu od zvezd je odletela sablja iz rok in sam je telebnil s konja. Peter je s konjem preskočil premaganega viteza, se priklonil cesarju in makalonci ter hotel oditi, pa so ga ustavili. Hvala ti, s svojim junaštvom si rešil čast cesarskega dvora. Moja hči makalonca, ki stoji tu ob meni, bi ti tudi rada segla v roko. Zahvaljen junak. In če hodiš ob nedeljah na semenj, se bova še srečala. Da, hodim. Vsako nedeljo sem tam. Mesec dni sta se Peter in makalonca ob nedeljah srečavala. Zadnjo nedeljo sta se zmenila, da zapustita kraljestvo. Pred zarjo sta prhnila na konje in odpeketala.
Ko makalonce ni bilo k obedu, so jo šele pogrešili. Tako mi je naredila. Straža, takoj na konje in na vse 4 vetrove. Makalonca je ušla s Petrom. Dohitite in ujemite ju. Pokažem jima, kdo in kaj je oče in cesar. Stražarji so se razleteli na vse plati. Šele drugi dan pod noč so se vrnili na trudnih in spenjenih konjih, brez Petra in brez makalonce. Ušla sta jima čez mejo v drugo kraljestvo. Peter, sva že onstran meje. Kako lep senčen gaj. Od tu se lepo vidi morje. Da, utrujena sem od dolge ježe. Malo bi si odpočila. Čakaj, pogrnem ti plašč na mah. Na, boš malico? Ne, takoj bom legla. Jaz pa posedim ob tebi. Da. Oj, ljuba moja mati, ko bi ti vedela, kod se potika tvoj Peter. Ko snamem tvoj prsten, da si ga ogledam, mislim na te. Makalonca je že trdno zaspala. Tudi meni se že dremlje. Ko Peter sede dremlje, ga predrami nekaj, kakor bi mu veter dahnil v lice. Odpre oči, orel je preletel zviška, kausnil po prstanu in ga odnesel. Letel je čez morje proti skalnemu otoku. Peter je planil k višku in tekel v eni sapi k morju. Prstan! Mladič odnese prstan, Hej, ribič, hitro me popeli na skalnati otok. Orel mi je odnesel prstan. Ni varno, nevihta se bliža. Le poglej, kako je že skodrano morje. Na, tu imaš cekin. Moram na otok. Ne boj se, viharja. Takega cekina pa še nisem imel. Hitro v čovn! Ma veslej za žive in mrtve. Valovi rasejo, voda že pljuska v čovn. Vihar naju žene proti otoku. Pazi, tam so pečine. Treščila bova. Pazi! Velikanski val je treščil čovn, da ga je kar razklalo. Peter se je zagrabil za pečino, ribiča so požrli valovi. Peter ni nič odlašal. Hitel je na otok in iskal orlovo gnezdo. Gnezdo je res ugledal, a prstana ni našel. Vstruden, opraskan in moker se je sesedel. Sedaj sem ob vse. Ob materin prsten in ob makalonco. Uboga makalonca. Preždel je noč in dan na obrežju, dokler ga ni začel gruditi glad. Oblakoti si človek pomaga, kakor ve in zna. Med morsko šaro je našel trnek. Takoj si ga je pripravil in začel loviti. Izvleče veliko ribo in začne nabirati suhljat, da si zakuri in da jo speče. Ko je ogenj lepo zagorel, je razparal ribo. Zavriskal je, da se je razleglo po vsem otoku. V ribi je našel materin prstan, ki je zdrknil orlu iz kljuna in padel v morje, kjer ga je požrla riba. Peter je kuril noč in dan. Morda ugleda ogenj kaka ladja in ga reši. Kuril je teden dni in že obupaval. 9. dan pa res prijadra mimo ladja. Mornarji so opazili ogenj. Pritisnili so k bregu in našli Petra.
Prosil jih je in z zlatom obdaroval, da so ga prepeljali. Peter hiti na počivališče, kjer sta bila z Makalonco. Po Makalonci ne duha, ne sluha. Kamor je prišel in kogar je srečal, je vprašal za deklico. Nihče je ni videl, nihče nič vedel o njej. Nekega dne srečajo Petra kraljevi vojščaki. Mislili so, da je potepuh ogleduh, zato so ga deli v verige in odgnali v ječo. Makalonca je prespala tisto noč po begu, ko ubita. Sila utrujena je bila od dolge ježe. Ko se je zbudila, si pomela oči, Petra ni bilo nikjer. Peter? Peter? Prav gotovo je šel pogledat za konjema, ki se paseta na trati. Morda je šel nabirati jagode, da mi jih prinese. Peter! Peter! Pridna, le majčkano potrpita. Ko se Peter vrne, odjezdimo hitro dalje. Peter! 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 Ali me je pustil v tej tuji deželi? Ah, ne, Peter že ne. Morda je šel v gozd in so ga pobili razbojniki. Zakaj sem tako trdno in brez skrbi zaspala? Ali me tepe šiba, ker sem ušla brez očetove volje, brez materinega blagoslova? Makalonco so oblile solze. Vso noč je prebila v strahu. Zjutraj si je utrla solzne oči in čutila, da je pogumna. Zajezdila je konja in odjahala kamorkoli, samo domov si ni upala. Dolgo je potovala, prodala Petrovega konja in prišla v tuje kraljestvo. Ker je ves izkupiček iz Petrovega konja potrošila, je prodala še svojega konja. Urezala si je popotno palico in kot pastirica potovala kar peš. Kmalu je zagledala na hribčku velik bel grad. Tja se nameri, da popraša po službi. Na beli stezi pod gradom jo sreča priletna gospa. Kam greš, deklica? Dober dan, gospa. Službo iščem. Ja, kaj pa znaš, ko imaš tako gospodske roke? Spletična sem, zato nimam žuljev. Lej, kakor nalašč, pojdi z mano. Prav rada. Stregla mi boš, pela, rahljala blazine in me spremljala na sprehodih. Vsi se vam globoko priklanjajo. Ali ste mogoče... Kraljica sem. Kraljica je Makaloncu tako vzljubila, da brez nje kar ni mogla prebiti. Vsi so ji zavidali toliko kraljičino ljubezen. O tem pa, da je cesarjeva hči, je molčala ko zid. Le kadar je sama sedela, je potočila marsikatero solzo za izgubljenim Petrom in za carskim dvorom. Peter je tičal v ječi. Straža in biriči so mu grozili, da bo ob glavo, ker je prav gotovo ogleduh za sovražnega kralja, ki grozi deželi z vojsko. Peter je zahteval, da ga postavijo pred kralja. Edino njemu bo vse povedal. Sodniki so to sporočili kralju. No, stopi sem. Povej, kdo si. Vaše veličanstvo,
Tudi sam sem kraljevski sin in vitez. Vešč sem vojskovanja in sem vam na voljo. Kar prav, vojsko mi je napovedal sosed, ki mi hoče vzeti najlepše njive in travnike. Ali si upaš peljati mojo vojsko naden? Prav rad. Toda dovoli mi, da si sam izberem vojščake. Ja, izberi. Odbiral bom od moža do moža. Vse strahopetne bom odrinil, same junake pa nabral. Udaril bom z njimi na droparskega soseda, potolkel njegovo vojsko in napravil mir v deželi. Peter je izpolnil obljubo. Kralj je bil ves srečen. Sedaj, ko je imel takega vojskovodjo, ga je bolelo le to, da ni imel sina. Zato je povabil na zbor velikaše. Staram se, sina naslednika nimam. Preden umrjem, moram vendar komu izročiti krono. Takole sem preudaril. Kdo nam je potolkel sovražnega kralja? Peter. Kdo mi je obvaroval njive in travnike? Peter. Kdo naredil mir v deželi? Peter. Kraljevska kri mu teče po žilah. Vitez je, bojevnik, da mu ni tekmeca. Zato bom dal napisati in s kraljevskim pečatom podpečatiti. Moj naslednik bo Peter. Hvala, vaše veličanstvo. Obljubljam, da bom kakor najzvestejši sin. Če bo treba, bom dal za kralja tudi kri in glavo. Toda vladarstvo je hudo in težko breme. Dokler vladate vi, mi dovolite, da grem na cesarske in kraljevske dvore. Marsikaj se bom naučil. Moška in modra je ta. Dovolim ti. Kar k cesarju pojdem. Morda se je Makalonca vrnila domov. Ko povem cesarju, da sem določen za kralja, mi prošnje ne bo odbil in mi dal Makalonco za ženo. Prej pa moram še videti svojo mater. Bog ve, če še živi. S takim sklepom je Peter odjezdil. Prva pot mu je bila na dom, ko je vedno mislil nanj. Ko potrka na gradu, so ravno obhajali svatovščino. Kraljevi prestolonaslednik se je oženil. Petra ni nihče spoznal, tako se je spremenil. Svatje so tujega princa s častjo sprejeli in ga posadili za svatovsko mizo. Kralj mu je napil zlato kupo. Peter je vstal in se zahvalil. Ko pa je dvignil srebrno čašo, se je zalesketal žlahtni kamen v njegovem prstanu. Kraljica mati ga je takoj prepoznala in kriknila: Peter, naš Peter, sin moj. Ljuba mati, dolgo se nismo videli. Le kod si hodil, sin moj? Vse, prav vse vam povem. Klicali ste me, kraljica. Pridi bliže. Naj moj sin vidi mojo najljubšo spletično. Ja, pa saj to je... Moj Peter. Saj se poznate? Kako sem srečna. Čeprav vidim, tudi Petru ni vseeno. Vse mi morata povedati. Ves teden so se gostili. Potem so napregli kraljevski voz in 4 konje van ter se odpeljali. Makalonca in Peter, z njima tudi kraljica mati. Ni hotela biti doma, češ da je ta mlada pri hiši in je bolje, da gre. Ostala je vsa srečna pri Petru in je še danes pri njem, če ni umrla.